To je definitivno pot za pogumne ljudi. Izredno veliko poguma je. Izredno, izredno veliko poguma. Ja. Je potrebno za soočanje. Zdaj pa ena druga stvar, zdaj se govorila pač o ženskah, ne, kako so bile recimo veliko spolno zlorabljene in ta konkreten primer. Kako recimo, ne vem, tudi moški, ne, prej si pač govoril, ampak moški včasih niso tako zlorabljeni, bom rekel, fizično, tako pogosto, čeprav tudi, ne, ampak tukaj se predvsem dogaja ta čustveni incest od njihove mame in zdaj, kaj lahko naredim, pač nekdo je izrazil pač vprašanje oziroma vprašal, kako ne se pač on zdaj srečuje s temi izzivi, v življenju, ki mu jih je pravzaprav povzročil čustveni incest z mamo. Se pravi, mama je bila, ga je imela za čustvenega postreščka, zaradi tega, ker mu je dejansko oče, njen partner, ni bil zmožen čustveno zadovoljiti vseh njenih potreb in je ona to čustveno zadovoljiti svojih potreb. To ženske veliko krat počnejo, potem prenesejo na svojega sina, na tistega, ki je recimo najbolj senzibilen, ki je najbolj občutljiv, na tistega otroka, ponavljati je to sin. In zdaj ta fant ima recimo problem z odvisnostjo od pornografije, težave pri predajanju v partnerskem odnosu, neobvladljiva jeza, ki je ponavadi verjetno jeza na ženske nasploh, predvsem na svojo mamo, pasivna agresija, neodločnost v razmerju, ne zna voditi svoje partnerke, ugaja potem, da bi jo skušal zadovoljiti, recimo, kako zdaj ta čustveni incest, kako to pogledati in kako zdaj pogledati na svojo mamo v tem primeru, ker se zaveš, da ti je to povzročila za voljo tega, ker ona nima pač svojega odnosa z očetom urejenega. Ja, tle, če tukaj konkretno pogledamo, videli, da tukaj, kar je prizadeta, je moška linija prizadeta. Ampak verjetno tudi moška linija v mamini družini. Ja, ni samo odnos mama, se pravi oče, otrok, ampak je tudi mama njen oče in njena mama. Ja. Tukaj vidimo, do situacije je prišlo zaradi tega, ker je bil odnos premaknen. Ja, premaknen v tem smislu, otrok je prišel v pozicijo svojega očeta. Ja, je bil povlečen ali kakorkoli. Ja. Ni več otrok, ampak je bil v poziciji partnerja svoje mame. Ja. Tukaj je začel prihajati do, tako kot si ti rekel, do zlorabe. Ali. Lahko bi ironično rekel, je bila dobro namerna zloraba. Ja. Mama je pač marada svojega otroka, ampak rezultati niso bili dobri. A ne? Uh-huh. In otrok pa ni partner svoje mame. Uh-huh. Ja. Stoji pa na očetovem mestu. Uh-huh. Se pravi, prva poteza je ta, da se otrok tega zaveda. Ja. Da dejansko je bil zelo blizu svoje mame, ker je stal na očetovem mestu, ampak ta bližina z mamo še ne pomeni kontakta z mamo. Ja. Da prvi korak otroka je, da gre ven iz partnerskega odnosa svojih staršev. Ja? Otroci nima kaj izgati v partnerskem odnosu svojih staršev. Ja? Otrok ne more zadovoljiti svoje mame. Ne more.